s kolegico Martino Vuga, ki je restaurator in specialist za leseno, za skulpturo, izbrala te štiri reliefe, ki so po svoje tako restauratorski problem in pa tudi po drugi plati ikonografski in umetnostno-zgodovinski problem. V prvi fazi sem pristopila tako, da sem najprej pregledala našo restauratorsko dokumentacijo. Pri pregledu sem ugotovila, ki jo hranimo v galeriji, odkar restauratorji tu delamo. In sem ugotovila, da so prvi dokumentirani restauratorski poseg na reliefih bil opravljen leta 1973, ko se je pripravljala umetnina za veliko pregledno razstavo gotske plastike na Slovenskem. Takrat ta dokumentiran poseg je upravil restaurator izven galerije in imamo pač njegova poročila. On je snel reliefe z neke prej neke druge podlage, neke lesene table so bile, in prejel umetnine preslikane z belo preslikavo. Celotno so bili reliefi prekriti z belo barvo, oziroma celo opisane nekako turkizno bela, ki jih najbrž že biti v prvi vrsti ne vidite. Morda kakšen košček. Ko se boste pogledali pa kasneje, boste opazili vse v teh turbinah, te fragmente barv ohranjene, ki so preživeli vse posege na reljef. Skratka, tako. In tako so bili takrat tudi prezentirani na te veliki pregledni razstavi. Tako da, to je vse, jaz se vse reljefo nisem na koncu spravljam nekaj zaščitnega premaza, so se mi zdeli, da so deoreli tako kot je. Seveda, vsak poseg spremlja obsežna restauratorska dokumentacija, ki omogoča tudi take predstavitve, ko je danes, ki imamo ogromno fotografij, ki jih pravi imamo v svojih teh mapah, ne, ampak ne se zdi dosti kot res zanimivo za ljudi, ne, kakšni detalji, tako, ko vse fotografiramo, se spremlja, da tudi zato, da bodo bodoče generacije restauratorjev vedle, kaj smo porabili, kako smo delili in kako pristopati pri naslednjem posegu. Tako da je restauratorski poseg danes pravno laboratorijsko, skrbno in strpno delo. Zdaj, pri teh reliefih je bilo, zakaj je bilo ravno pri teh reliefih potrebno? Poglejte, že ta podatek, da v slovenskem, v umetnostnem prostoru Slovenije imamo samo 25 kosov gotskih skulptur iz 14. stoletja. Tukaj ne štejem stavbno plastiko, ampak tisto, kar se da vzeti in vnesti. In kar lahko zgori, kar je leseno. Tako da je ta dediščina 14. stoletja, ki predstavlja že v arhitekturnem fondu zelo bogato dediščino, je to en majhen relikt tistega, kar je ostalo od cerkvene opreme v 14. stoletju. Tako da, že s tem velja ta posebej pozornost temu stoletju in tem 25 elementom gotske oltarne plastike. Tukaj govorimo kot enota, gre za eno enoto, ki je prišla v Narodno galerijo iz Svetega Jošta na Vranskem. Tako da, zato je tukaj gre za kvalitetno naročilo te delavnice, ki seveda ni bila stabilizirana v celju. Ona je prišla, upravila svoje delo in šla naprej. Tako da res ti štirje reliefi predstavljajo tako zagonetko. Hvala Bogu, ne bo nekaj razrešena, potem ko vedno puščala odprta razmišljanja, ampak gre za kvalitetno, za našo zrelo gotiko, pomembno rezbarsko delo. Zamislimo si te oltarje, te razbrije, kako so bile poslikane, pozlačene, tako je bilo to državljeno kot strip, ki je peljal vernika od enega do drugega prizora.